severni beli nosorogi, ki so dejansko že funkcionalno izumrla živalska vrsta, to pomeni, da se po naravni poti ne morejo več razmnoževati. V resnici živita samo še dve samici severnega belega nosoroga, vsi samci so pa mrtvi. Ko smo prišli tja, prvo jutro, zgodaj zjutraj, vsak jutro smo šli v ta park v sončnem vzhodu, ko se takrat Nadžin in Fatu zbujata, greste na pašo, a ne? Smo že prvo jutro, ko smo bili z njimi in z njimi skrbnikom, za Karijo Mutajo, doživljali se neko, lahko rečem, kar magijo, no? Ne zveni preveč patetično in z Majo sva v isti sekundi, res v sekundi vedela, da iz tega treba narediti bistveno več kot samo nek časopisni prispevk, članek, reportažo. Ne? So živeli na območjih, kjer so bile vojne, kjer so se dogajali genocidi ljudi in z ubijanjem ljudi so pobijali tudi nosoroge. Naknadno pa pač seveda je razlog za njihovo izumiranje to, da imajo ta rog, ki velja za pač zelo dragoceno snov. Uporablja se ga v obliki zmletega prahu za razno razne tegobe v predvsem azijski medicini. V resnici pa gre samo za keratin. Rok je sestavljen iz iste snovi, kot so naše nohti in lase. In dejansko so pač v desetletjih so te nosoroge ubijali do te mere, da so jih na koncu skoraj da iztrebili. Kako je možno, da se več kot 50 milijonov let stara vrsta živalska znajdla v nekaj desetletjih človeškega pustošanja, popolnega pustošanja, tik pred izumrtjem. Poskušava tudi približati, ne, da tisti, ki smo nosoroge ne, pripeljali do roba izumrtja, ne, smo hkrati tudi tisti, ki jih poskušamo rešiti. In tukaj v bistvu gre za projekt znanstvenikov in naravovarstvenikov, ki si prizadevajo te nosoroge rešiti s pomočjo znanosti, s pomočjo različnih tehnologij umetne oploditve in dobiti mladiča severnega belega nosoroga. Najbolj krasen je bil ta prvi trenutek, ko smo prišli v Kenijo, ta rezervat Old Pejeta, ta prvi stik z nosoroginjama, pač, ko si pač niti jasno, da sta res to dejansko zadnji dve, oni dve se obnašata, kot da pač sta, da jih je še milijon in se ne obremenjujeta s tem, da sta tako rekoč že na drugi strani. Ker sta tako mogočni, ker sta v bistvu še vedno tako živi, ker sta tako močni, da je človek v primerjavi z njima oziroma proti njima nima zaburek, ampak ja, hkrati pa ne, pač je ta človek bil tisti, ki jih je severne bele nosoroge in tudi še številne druge vrste pač s pomočjo orožja pripeljal do situacije, v kateri so. Ta trenutek, ko sem pač pomolila roko v pozdrav, starejši Nadžin, to je mama, in ko je mi je vohala to roko in izdihala tisto vročo sapo, in potem, ko sem jo lahko takole malo počohala, ta dotik je bil tako, kot da bi se dotaknila take tople, trde, presušene zemlje. To mi je bilo tako, kot da bi bil nek tak stik z večnostjo. Hkrati pa ti nabije totalen občutek krivde za vse tiste, ki so nosorogom naredili to, kar so jim naredili, tako da malo sva zajokcala, ne. No, vsak bo znova, ne. Ja.